besedi vabim gospoda Pjera Boskoja, direktorja direktorata D za trajnost in dohodkovno podporo Generalnega direktorata za kmetijstvo in razvoj podeželja Evropske komisije, da nam predstavi, kakšna bo prihodnost kmetijstva, gozdarstva, živilstva in podeželja po letu 2020 in vplive klimatske sprememb ter Brexita. Beseda je vaša. Thank you very much. Thank you very much, Chairman. Good morning, everybody, distinguished guests and ladies and gentlemen. Thank you very much. Da bom zelo težko zdaj nadaljeval in nisem konkurenčen v primerjavi s kavico in prijetnim odmorom, a vendarle je lepo, da začnemo. Najprej naj se zahvalim za prijazno povabilo, tokrat sem že drugič v Portorožu in z veseljem sem seveda sprejel povabilo vašo čudovito deželo. Še posebej pa sem hvaležen, da je tudi vreme tako naklonjeno. Danes dopoldne se želim dotakniti prihodnosti. Prihodnosti kmetijstva, dotaknil se bom klimatskih sprememb, pa tudi prihodnosti okvira politike. Moram reči, da delam že 25 let v okviru Evropske komisije v službah, ki se ukvarjajo s kmetijstvom. Pa moram reči, da še nikoli nismo bili priča tolikšni negotovosti, ki se nanaša na obete prihodnosti. Ko govorimo o prihodnosti, je to zelo zahtevno, kajti stanje je zelo turbulentno trenutno glede politike, glede institucionalnih sprememb. Mislim, da bomo jutri ali še en dan kasneje dobili rezultate glasovanja glede odločitve Brexita in to, kar bi želel narediti, je, da danes dopoldne svoje predavanje razdelim na tri dele. Najprej se želim dotakniti ključnih splošnih izzivov, ki še naprej vplivajo na sektor kmetijstva in gozdarstva. Nadalje se bom dotaknil trga, kako vidimo razvoj trga EU, pa tudi v mednarodnem smislu v naslednjih 12 letih do 2030. Zaključil pa bom z odzivom politike in fokusom usmerjenih na to, kako komisija namerava pomagati podpreti kmetijstvo v skladu z spremembami, ki so pred nami. Danes dopoldne so politični predstavniki že govorili o odgovornosti kmetijskega sektorja, da bo stanje boljše in z tržne perspektive bomo tako pridobili vsi. Začel bom z ekonomskimi izzivi za kmetijsko skupnost, s katerimi se sooča sedaj in v bodoče. Najprej bomo pogledali, kakšni so obeti za rast dobička in prihodkov. Na grafu na ekranu spremljamo zgodovinske trende v zadnjih 15 letih. V prvi dekadi tega stoletja je stanje precej negativno, situacija za dobičkonosnost in rast prihodkov pa se je potem rapidno izboljšala glede na rast trga, ampak obeti za leto 2030 so precej skromni, če ne zmerni. To je torej nekaj, na kar se želimo osredotočiti. Ko govorimo o razvoju in letni rasti, moramo govoriti tudi o ravneh. In kot kaže graf na ekranu, vidimo stare države članice v primerjavi z novimi in tu je res problem prihodkov iz kmetijstva. Povprečni prihodek iz kmetijstva je približno 40-45% pod povprečno plačo v ekonomiji. In to je problem. In to je izredno pomembno, kajti to predstavlja pomemben del podpore, javne podpore za kmetijstvo. Kajti, če želimo, da bi ta sektor
še naprej zagotavljal privlačnost. V tej težki situaciji glede prihodkov lahko omenimo, da se nanaša na nekaj dejavnikov. Dva oziroma trije so najbolj pomembni. Eden se nanaša na fragmentiranost in razdrobljenost kmetij. To velja za Slovenijo, obenem pa tudi za bolj nasplošno EU. 10 milijonov takih kmetij, več kot 7 milijonov jih ima manj kot 5 hektarjev in to je zagotovo velik problem Evrope. To pa vodi tudi v druge razloge za nizke prihodke iz kmetijstva. To pa so šibka pozicija kmetijskega sektorja v primerjavi s celotno prehransko verigo. Tretji razlog pa je tisti, ki se skriva za vsem tem, to pa je alarmantno rast produktivnosti v kmetijskem sektorju je namreč izredno nizka. Še en izziv velja omeniti, namreč neravnovesje v distribuciji ravni javne podpore med kmeti in to velja skoraj da za čisto vse države, 80-20 je razmerje odstotkov. 80% donacij v EU absorbirajo oziroma dobi 20% kmetov. Zato imamo zelo neuravnotežen sistem javne podpore in to povzroča ne le družbene, ampak tudi politične težave in slabo počutje. To ravnovesje 80% vsega gre v 20% kmetij in na grafu vidimo, da z 20% kmetov dobi 80% javne podpore. Ni nujno, da imajo v lasti, ampak upravljajo z 80% zemljišč in proizvedejo 80% hrane, ki jo použijemo v EU. Ampak to neravnovesje je zagotovo nekaj, s čimer se želimo soočiti. Politične, socialne zahteve kličejo po spremembi. Prav tako smo že slišali o veliki izpostavljenosti sprememb na trgu. Zagotovo to ni nekaj novega, ampak te spremembe, tržne spremembe so nenehno. V teku 30% kmetov v EU trpi zaradi zmanjkanja prihodkov v višini več kot 40% na leto, kar vpliva na življenjski standard na kmetiji, obenem pa to vpliva tudi na zmožnost kmetov za vlaganja, za inovativnosti, inovacije in razvoj delovanja kmetije. Omenil sem že nekaj o rasti produktivnosti, to je zdaj napoved, rast produktivnosti v EU v sektorju kmetijstva v EU je precej skromna, manj kot 1% na leto. Večinoma ta rast produktivnosti se nanaša na kmete, ki so zapustili sektor kmetijstva. In če pogledamo produktivnost zemljišč in če pogledamo produktivnost kapitala, recimo, ko pogledamo elementi, kot so gnojila, zaščita rastlin in tako naprej. Tu lahko zaključimo, da je rast produktivnosti nizka ali pa ponekod celo negativna. Tu se moramo prepričati, da bo kmetijski sektor bolj dobičkonosten, če želimo, da bo postal bolj vzdržen in odporen in je treba tu zagotoviti rast produktivnosti in resno se moramo lotiti tega problema. In komisija tudi to upošteva v svojih predlogih. To je bilo nekaj izzivov iz ekonomije, nekaj pa jih imamo takih, ki se nanašajo na podnebne spremembe. S tem grafom smo poskušali povzeti nekaj elementov. Prvi je rast emisij iz kmetijstva iz leta 2015 od leta 1990. Nekaj uspeha tu imamo. Emisije toplogrednih plinov so se namreč zmanjšale za 20% in predstavljajo 24% zdaj zmanjšanja med letom 2020 oziroma 2000 in 2015. Če pa želimo doseči
zaželjeno raven -30% do leta 2030, pa moramo vložiti več naporov. V skladu z našimi napovedmi, kot vidite, so obeti vsega, kar je moč pričakovati, nadaljevanje tega zmanjšanja le za 2 do 3 odstotne točke, če ne bomo spremenili tipa proizvodnje v EU. Zato moramo pregledati naše aktivnosti, da bomo lahko ublažili oziroma izboljšali prispevek kmetijskega sektorja k ukrepom za zmanjševanje klimatskih sprememb. Če pogledamo tudi emisije amonijaka, pa bruto bilanco dušika, vidimo na ekranu dober napredek, zmanjšanje v EU, pa vendarle spet naj opozorim, da je treba iz kmetijskega sektorja do leta 2030 narediti še več. Ko govorimo o klimatskih spremembah, govorimo o zmanjševanju negativnih vplivov. Prispevek kmetijskega sektorja k klimatskim spremembam predstavlja veliki izziv za kmetijski sektor v naslednjih 20-30 letih. Vprašanje je, kako se lahko bolje prilagodimo učinkom klimatskih sprememb. Recimo gre za vprašanje prispevka in prilagoditve. To vprašanje prilagoditve želimo izboljšati, če pogledamo število naravnih nesreč po svetu od leta 1980 do danes, se je število ekstremnih podnebnih dogodkov drastično povečal in to je jasno. Vsak dan smo priča dvigu temperature in vremenski vzorci se spreminjajo, posledično vidimo tudi sanitarne probleme, težave, obolenja zaradi škodljivcev in tako naprej. In zato moramo podpreti kmetijski sektor, zato da se bo lažje prilagodil s svojimi aktivnostmi, da bo spremenil poljščine, spremenil sistem proizvodnje in da bi na tak način lahko nadaljeval z dobrim poslovanjem, obenem pa prispeval tudi k ukrepom pri zmanjševanju klimatskih podnebnih sprememb. To je zdaj spet ponazoritev habitata in spremembe v kmetijstvu. Gre za degradacijo oziroma zmanjševanje kakovosti zemljišč, pa tudi obsega kmetijskih zemljišč. Gre za vprašanje bioraznovrstnosti, vprašanje voda. To drsnico smo želeli poudariti spremembo v habitati. Gre za bioraznovrstnost, kjer smo v veliki meri odvisni od kmetijstva. Kot vidite na ekranu, morda je nekoliko težko prebrati, ampak edini pozitivni elementi so zeleno barvo in le malo jih je v EU. Velik pritisk beležimo na bioraznovrstnost in tu želimo poudariti, da ne gre le za boljše upravljanje z naravnimi viri, z okoljskimi nameni, ampak družba sama to zahteva. V našem pregledu pa gre tudi za vprašanje zagotavljanja prehranske varnosti. Bolje kot jaz se zavedate pomena naravnih virov. Zemlja boljša kot je voda, vse to so vaši proizvodni dejavniki. Če se bo izčrpavanje nadaljevalo, če bomo nadaljevali, tako bomo čez nekaj let obsežno in zelo hudo naredili toliko škode, da bo naša kapaciteta EU, da proizvajamo hrano, zagotovo v nevarnosti. Mislim, da je to zelo objektivno, ampak ne gre le za okoljsko vprašanje, ampak gre tudi za vprašanje zagotavljanja prehranske varnosti, ko govorimo o klimatskih spremembah. Zdaj pa še nekaj besed o družbenih, socialnih težavah. O tem le smo že nekaj slišali danes dopoldne. Gre za pomanjkanje pomlajevanja. Tu imamo ponazoritev prispevka kmetov pod 35 letom starosti, 30% predstavljajo čez 25 let bomo imeli 75% manj kmetov v EU. Tudi to je realnost. Ampak gre predvsem za težavo zagotavljanja prehranske varnosti v EU. Gre za spremembe, o katerih smo že velikokrat slišali. Danes marsikdo več ne živi na kmetiji, ne prispeva več v kmetijski sektor mladi kmetje, predstavljajo
prispevajo 10 do 15%, spet nekateri drugi pa manj kot 2%. No, te številke smo prej že slišali, ampak zdaj smo že začeli krepiti javno podporo za mlade kmete, ampak če želimo prilagoditi našo strategijo, mora biti kmetijski sektor bolj privlačen. To pa je spet ponazoritev revščine na kmetijskih območjih. Poglejmo, levo je skupen znesek, drugi stolpec kmetijska področja, tretji mesta in predmestja in zadnji velika mesta, torej središča mest. In tu vidimo, da je največ revščine na podeželju. Potem pa vprašanje povezljivosti. S tem si pogledamo internetno pokritost, dostop naslednje generacije do interneta. 80% je povprečje, kmetijski predeli pa dosegajo 47% pokritost, 13 megabajtov na sekundo prenosa. Če pa pogledamo naslednjo generacijo dostopa, to pomeni, ni širokopasovnega dostopa oziroma 15 megabajtov na sekundo, pa vidimo veliko, veliko vrzel. Na kmetijskih področjih 47% prebivalcev, kot rečeno, nima dostopa do širokopasovnih storitev. Povprečno v EU pa imamo 80% pokritost, kar pomeni, da urbana območja predstavljajo skoraj da celotno pokritost. V primerjavi z podeželjem je tu vrzel res ogromna. Gre za vprašanje povezljivosti v digitalnem svetu, gre za digitalno vrzel, ki predstavlja ekonomske priložnosti. Jasno je, če ne bomo razrešili te težave dostopa do novih tehnologij ali dostopa do digitalnih tehnologij, umetne inteligence in tako naprej, v osnovi ne bo kaj dosti obeta, da se bo podeželje lahko ekonomsko razvijalo. Zelo malo bo možnosti, da kmete lahko spodbudimo za inovativnosti na kmetijah. Vprašanje povezljivosti je tehnično, ampak gre za tehnično vrzel, po drugi strani pa gre za tisto vrzel, ki lahko v veliki meri vpliva na okrepitev ekonomskih možnosti na podeželju. To je zdaj res grob pregled ključnih izzivov ekonomske narave, okoljske narave in obenem tudi družbene narave. Ampak kmetje se bodo, kot se že zdaj, še v naslednjih 12 letih do leta 2030 soočali s temi težavami in zato je komisija oblikovala posebne predloge na to temo. Zdaj pa prehajam k drugemu delu svoje predstavitve, kjer se bom dotaknil obetov na trgu, kjer na ravni komisije s pomočjo drugih inštitucij, kot so denimo OECD, gledamo v prihodnost. To je zdaj priprava poročila OECD na osnovi trenutnih okvirov politike. Še ne upoštevamo novih predlogov politike strani komisije, ampak rečeno je bilo za EU 28 članic, govorimo za zdaj, še ne upoštevamo Brexita. In zdaj bom ta obet za trg začel z glavnimi sektorji, najprej z mesno proizvodnjim sektorjem in mlečno industrijo, to sta dva sektorja, ki bosta v 12 letih do leta 2030 podvržena velikih spremembam. Proizvodnja mesa je pod pritiskom zaradi družbenih zahtev, ki se v glavnem nanašajo na vprašanje zdravja, obenem tudi na dobrobit živali, pa tudi na še mnoge druge elemente, ki se nanašajo na razmislek o vzdržnosti okolja, klimatskih sprememb, različnih indeksov in uživanje mesa in mlečnih izdelkov, kot vidimo, je že se posledično spreminja. Torej dostopnost, to, kar je na voljo, alternativni proizvodi, recimo, so vse bolj pogosti, mlečni izdelki, soje ali sojno meso in tako naprej, je na voljo, to so nadomestni izdelki, ki nadomeščajo tradicionalne mesne in mlečne izdelke. V skladu z našimi napovedmi pa je dejanski učinek teh družbenih zahtev, dejanski vpliv
ki bo vplival na te izdelke, bo še majhen do leta 2030. Obenem pa pričakujemo, da bo potrošnja mesa vse manjša, to je graf na desni. Potrošnja mesa bo malce sicer, ampak vendarle upadla zaradi omenjenih sprememb, na to pa vpliva tudi dostopnost do denimo mesa, govedine in ovčetine. To je vprašanje domače proizvodnje in dostopnosti. Obenem pa beležimo tudi prehod iz svežih izdelkov proti predelanim izdelkom. Evropski državljani izvajajo pritisk za izdelke, ki so boljše kakovosti, bolj kot pa za kvantiteto, gre za kvaliteto. Kot rečeno, naj bi se zmanjšalo uživanje mesa, vsaj nekoliko, pa spet odvisno od posameznega mesnega izdelka. Ko pogledamo proizvodnjo tekočega mleka v primerjavi s tradicionalnimi mlečnimi izdelki, vidimo, da se bo potrošnja dvignila, še posebej za sir to velja, da bo v porastu in da bi lahko zadostili dodatni potrošnji tako imenovanih tradicionalnih mlečnih izdelkov, kot so posneto mleko, mleko v prahu, sir in tako naprej, ti to dodatni izdelki. V tem primeru bomo morali 0,9 oziroma 1 milijon ton mleka vsako leto bomo morali proizvesti dodatno, da bomo lahko zadostili dodatnemu povpraševanju po teh izdelkih do leta 2030. Ti izzivi bodo prav tako vplivali ne le potrošnjo, ampak mislim, da tudi način mlečne in mesne proizvodnje. Tu na tem grafu želimo to nekako povzeti, ampak pritisk se bo moral zmanjšati, kajti tu imamo res težave z nitrati oziroma imamo težave z uhajanjem dušika, CO2 je tu problem. Različni sektori govorijo o hudem vplivu na okolje, opozarjajo na škodljive vplive na okolje iz kmetijstva. Nedavno tega smo videli, da recimo, če pogledamo sektor prašičjega mesa, Nizozemska in Danska, denimo, sta se zdaj usmerili v proizvodnjo majhnih pujskov zaradi fosfatov in te pujske izvažajo v Nemčijo in na Nizozemsko, kjer gre za dodatno pitanje teh živali in tako je fosfat manj akuten v teh dveh državah, ki izvozita majhne pujske. S tem so zmanjšali negativen vpliv na okolje. In zagotovo to vpliva ne le na raven proizvodnje, ampak tudi na lokalizacijo teh izdelkov. Obenem pa to tudi vpliva na učinkovitost, na ravni učinkovitosti. Na desni strani te drsnice vidimo naše napovedi za prirast, torej kravje mleko, ki naj bi se res dvignil v vseh državah EU, v vseh starejših in novejših državah članicah. Na globalni ravni beležimo porast, sicer blag, vendarle porast zahteve po uvozu mesa in mlečnih izdelkov. To povečanje povpraševanja po izvozu se bo nadaljevalo tudi v naslednjih 12 letih, podobno kot v preteklih letih. Glavni sektor, ki je izjema glede tega trenda, je proizvodnja mleka, mlečnih izdelkov. Tu se bo povpraševanje povečalo, kar zadeva povečano povpraševanje po uvozu. To velja za meso in mlečne izdelke. 1% povečanje povpraševanja po uvozu mlečnih izdelkov vidimo. Na desni strani pa lahko vidite Evropsko unijo. Postala bo vodilni proizvajalec mlečnih izdelkov in sicer bomo obvladovali kar 40% svetovnega trga, kar se tiče sira, prašičje meso 30%, tudi govedina in perutnina. Tu pa ohranjamo raven
še zlasti pri govedini pa pričakujemo rahel padec. Rad bi še dodal, kar zadeva proizvodnjo mleka. Ohranjamo pozitiven ugled, gre za varne izdelke. Evropska unija se je specializirala za tehnične sestavine. Tu gre za hrano za dojenčke, denimo. Mleko v prahu, to so tehnični produkti, ki so cenjeni na svetovnem trgu. To vrstni proizvodi generirajo številne koristi. In kakšne so posledice na domačo potrošnjo in povpraševanje za meso in mlečne izdelke? Na levi strani vidimo povečanje proizvodnje mleka za približno 1%, 16 milijon ton v EU bomo več bomo proizvedli v 12 letih. Kar zadeva meso, pa vidimo rahel padec v proizvodnji do leta 2030. Bomo nekoliko pod 48 milijonami tonami. Torej gre za padec v proizvodnji prašičjega mesa in govedine na račun manjšega povpraševanja doma v Evropski uniji. Kar zadeva prašičje meso, tudi tu bo šlo za padec, tako v proizvodnji kot pri povpraševanju. Kar zadeva perutnino, to pa je tista vrsta mesa, ki bo pridobivala. Gre za pozitivno perspektivo, kar zadeva potrošnjo. Perutnina bo torej kompenzirala oziroma nadomestila tisti upad na področju govedine in prašičjega mesa. Še nekaj besed, preden zapustim ta dva sektorja. Kateri so izzivi, ki lahko postanejo priložnosti? Kako ustvariti nove priložnosti? Vidimo, da gre za spreminjajoč se način predelave in to bo priložnost za številne kmete, za številne kmetije, da se diferencirajo. Postregal bom z nekaj primeri, govorimo o organski proizvodnji, o proizvodnji, v kateri ni genetsko spremenjenih organizmov, gre za zdravo hrano in na ta način se lahko diferenciramo od drugih konkurentov. Gre za specifične proizvodne sisteme, ki omogočajo kmetom, da se diferencirajo na trgu dobrin kmetijskih proizvodov. In tu lahko kmetje, kot tudi zadruge, ustvarjajo dodano vrednost s specifičnimi vrstami proizvodov. Če pa zdaj nadaljujemo s poljščinami, tukaj je grafična predstavitev različnih področij, kljub konkurenci, kmetijstvo na tem področju ostaja glavni koristnik zemljišč z različnimi stalnimi nasadi, poljščinami, oljnicami in krmo. 2 milijona hektarov naj bi izgubili v naslednjih 12 letih, kar je manj kot v preteklosti, torej lahko govorimo o neke vrsti stabilizaciji. 2 vrsti poljščin napredujeta. In sicer gre za oljnice, pa tudi za sojo, proizvodno soje. Tukaj, kot vidite na desni strani, navadna pšenica. Področje, kjer se proizvaja navadna pšenica, se bo povečalo globalno.
rečeno pa bo malo sprememb na tem področju, navadna pšenica. Če zdaj povzamem, kar zadeva tržno perspektivo, EU bo še naprej povečevala izvoz proizvodov z dodano vrednostjo na globalni trg. EU bo prvič v zgodovini postala največji izvoznik krme za živino, neto izvoznik. Med 15 in 17 milijard evrov letno. Ugotovili smo tržne priložnosti v tretjih državah in še naprej bomo povečevali obseg izvoza. Obenem pa bo 90% proizvedene hrane ostalo na našem domačem trgu. Poljščine, o različnih spremembah sem že govoril, trgovinska pogajanja, okolje, pogoji bodo pomembno vplivali na razvoj. Gre za multilateralne pogovore in pogajanja. Naš sektor bo bolj podvržen tveganjem različnih infekcij in bolezni in tudi to moramo upoštevati. Razprava o varnosti hrane se bo še razširila, to smo že večkrat poudarili, gre za zdravstvena vprašanja, okoljska vprašanja. To nedvomno je nekaj, kar je treba bolj upoštevati. In še zadnji element, ki bi ga rad omenil na tej prosojnici, to pa je tehnologija. To je že tema številnih sektorjev. Treba je sprejeti, prevzeti novo tehnologijo, umetno inteligenco, robotiko, tudi na področju kmetijstva. In ta trend seveda se bo še krepil, nadaljeval in treba se bo prilagoditi. Pomembno je tudi za obnovo tako človeškega kot siceršnjega finančnega kapitala. V zadnji vrstici pa je zapisano, da se moramo zavedati te nove ločnice na podlagi tehnologije. Treba je pridobiti novo znanje, sprejeti novo tehnologijo. Govorili smo že o izzivih, o tržnih pogojih. In to je po našem mnenju dokaj pozitivno, tako za področje govedoreje, kot tudi za mlečni sektor. Sedaj pa še nekaj elementov kot odziv politike, ki jo je komisija predstavila lani. Najprej naj skušam povzeti to, kar se je dogajalo s skupno kmetijsko politiko v preteklosti, imamo jo že več kot 50 let, kar zadeva predlog nove politike, gradimo na uspehu dosedanje skupne kmetijske politike, smo mednarodno konkurenčni, seveda so težave glede prihodkov na kmetijah, težave na področju okolja, pa vendarle lahko opazujemo tudi pozitivne učinke javne podpore, govorimo o stabilizaciji prihodkov, zmanjšujemo revščino, stopnjo revščine. Prav tako pa je treba posvečati pozornost tudi okolju, kako ohranjamo oziroma izboljšujemo okolje, treba pa je povečati tudi produktivnost, ne le na račun dela, ampak tudi z uporabo inovacij, novih tehnologij, z boljšim koriščenjem umestne produkcije. In pa pomembna je tudi distribucija in pomoč drugih sektorjev kmetijstvu. Ko smo pripravljali ta predlog v komisiji, smo seveda imeli v mislih tudi spreminjajoče se okolje na globalni ravni v ekonomskem smislu. Visoke cene
na začetku tega desetletja, kaj se bo zgodilo v naslednjih 12 letih, pričakujemo stabilne cene blaga, prav tako ne smemo pozabiti okolja in drastičnih sprememb v okolju v naslednjih nekaj letih. Bo vse več bilateralnih, dvostranskih pogajanj glede trgovine. In pa EU se je zavezala zmanjševanju vpliva podnebnih sprememb. Ta proces je za nas kritičen, celoten proces proti novi, na poti do doseganja nove skupne kmetijske politike. Vse se je začelo 1. junija lani. Sedanji predlog je del predloga v okviru večletnega finančnega okvira 21-27. Od 1. junija so potekale razprave z drugimi evropskimi institucijami, s svetom, z državami članicami in pa z Evropskim parlamentom. Na ravni sveta razprave dobro potekajo pod avstrijskim predsedovanjem. Sedaj predseduje Romunija. Razprave se nadaljujejo tudi glede tehničnih podrobnosti, kar pa zadeva Evropski parlament. Razprava poteka počasneje. Začeli smo pred nekaj tedni. Sedanji Evropski parlament bo dokončno besedo dal šele v novi sestavi, torej po volitvah. Torej, končni politični dogovor glede skupne kmetijske politike ne bo dosežen pred koncem letošnjega leta. Potrebujemo čas, da se stvari umirijo. To v smislu doseganja političnega soglasja pomeni dodaten čas. Do konca letošnjega leta naj bi ta dogovor dosegli. Gre za vprašanje sprejemanja odločitev. Zgodovinsko še nikoli nismo dosegli dogovora glede skupne kmetijske politike brez dobrega poznavanja proračuna, ki se namenja za področje kmetijstva. Torej, kakšna je prihodnja proračunska perspektiva, to naj bi bilo jasno do konca letošnjega leta. Ne bo pa še sprejet dogovor niti glede proračuna, niti glede skupne kmetijske politike brez zavedanja oziroma poznavanja posledic Brexita. Vse to je treba razrešiti, preden dosežemo dogovor glede oziroma končni kompromis glede predloga nove kmetijske politike. Situacija je zapletena. Komisija se bo spremenila. Imamo predlog skupne kmetijske politike, ki je podan v turbulentnih časih, tudi z vidika inštitucij, ki so vključene, kar zadeva proračun. Smo to danes že večkrat slišali. Komisija je predlagala proračun za skupno kmetijsko politiko, ki predstavlja 5-odstotno zmanjšanje za obdobje 2021-2027. To je prvič, da komisija predlaga proračun oziroma zmanjšanje, skrčenje proračuna za kmetijstvo v teh 57 letih. To odraža kompromis. Gre za kompromis med pripravljenostjo komisije, da ohrani močno skupno kmetijsko politiko. Na drugi strani pa gre za pripravljenost držav članic, da
sprejmejo nove pobude na Evropski uniji v zvezi z migracijami, varnostnim vidikom Evropske unije. Treba je torej ohranjati to tradicionalno politiko, ki zadeva kmetijstvo. Seveda pa Brexit pomeni izgubo približno 12 milijard evrov letno. Ta proračunski predlog seveda zahteva soglasnost vseh držav članic. Predlog, ki je zdaj na mizi, in šefi držav bodo morali sprejeti odločitev. Če pa se seveda svet odloči, da bo povečal proračun za skupno kmetijsko politiko, temu komisija seveda ne more ugovarjati. Ne glede na to, kakšen bo proračun, ne glede na to, ali bo šlo za minus 5 ali minus 2%, to pomeni, da moramo biti učinkovitejši v prihodnje, veliko bolj, kot smo bili v preteklosti. Prepričan sem, da to zmoremo, tak je tudi predlog. Hkrati to pomeni, da moramo razviti sinergijo med tem, kaj lahko storimo v prid kmetijstva in podeželja, glede na druge politike, energetsko politiko, politiko glede raziskav, raziskovalni proračun je tukaj tudi pomemben. Na nek način imamo še druge metode podpore kmetijstvu. In kar je še pomembnejše, pripravljamo predloge, s katerimi bomo podprli kmetije, finančne podpore so pomembne kmetijstvu. Na ta način pomagamo temu sektorju z boljšimi cenami in z boljšim delovanjem prehrambene verige. Računamo tudi na trgovinske prakse. Trenutno o tem potekajo še pogajanja. Želimo torej pomagati kmetijstvu pri zagotavljanju boljših cen. To zadeva postopek sprejemanja odločitev in proračun. Kaj pa so zdaj ključne prednostne naloge? Na kaj se osredotočamo? 5 bi jih omenil. Največja novost v predlogu za prihodnje je predlog glede modernizacije in poenostavitve javne podpore kmetijstvu. Kot prvo želimo pregledati to ravnovesje sprejetih odločitev in kompetenc, ko gledamo na eni strani Evropsko unijo in na drugi države članice. Želimo si večje učinkovitosti glede na dodeljeno javno podporo. Sedaj se ta podpora deli na podlagi skladnosti z pravili, ki so postavljeni na tem področju. Sedaj pa bo to nekoliko drugače. Druga prednost se nanaša na pripravljenost razviti in povečati rabo inovacij in znanja. Govorimo o robotiki, digitalizaciji, prav tako govorimo o umetni inteligenci. Vse to želimo vključiti zato, da bomo povečali svojo uspešnost, jo podvojili in hkrati predstavljali manjši vpliv na okolje. Prav tako si želimo bolj pošteno distribucijo javne pomoči med kmete in posamezne države. Prav tako moramo okrepiti različne ukrepe, s katerimi zmanjšujemo vpliv na okolje in podnebje. To je izjemnega pomena.
ne gre le za vprašanje okolja, ampak tudi za varnost hrane. In peta prednostna naloga je rast in delovna mesta na podeželju in spodbujanje pomlajevanja kmetij. Vidim, da časa že nekoliko zmanjkuje. Nov način obvladovanja, upravljanja, raven odgovornosti in kompetenc, ko gledamo na eni strani Evropsko unijo in na drugi države članice, se bo spremenila. Bolj bomo morali biti prilagojeni razmeram. Konec je tega, da bo vse usmerjal in urejal Bruselj. Če smo iskreni, Bruselj pomeni evropsko raven in včasih so se na tej ravni odločale stvari, ki bi se morale sprejeti na nacionalnih ravneh. Ne bomo zdaj vsega prenesli na države članice. Želimo ohranjati evropsko raven in sicer tisto, kar zadeva najmočnejšo dodano vrednost, ko govorimo o ključnih nalogah skupne kmetijske politike, to ostaja del evropske ravni. Ko govorimo o političnih instrumentih, o različnih pomočeh, ki so jo denimo deležni mladi kmetje. To je okvir, ki vpliva na vse in to se dizajnira na evropski ravni. Potem pa vsaka posamezna država članica odloča na podlagi svojih potreb. Države članice bodo dodale podrobnosti glede tega, kaj zahteva posamezni instrument. In seveda bodo države članice odločale tudi o podpori, ki jo bodo namenjale preko posameznih instrumentov. To so okoljski cilji, klimatski cilji, ekonomski cilji. Vsaka država članica se bo zavezala določenim ciljem, število mladih kmetov, raven prihodkov kmetijskih podjetij. Vse te odločitve, ki jih bodo sprejele države članice, bodo potekale v strateškem načrtu za skupno kmetijsko politiko. To bo prvi in hkrati tudi drugi steber. Ta strateški načrt pa bo potem odobrila komisija, zato da se izvrže oziroma izniči kakršnokoli tveganje izkrivljene konkurence. Torej, več manevrskega prostora bodo imele posamezne države članice, ki bodo oblikovale svoje strategije, opredelile bodo instrumente kmetijske politike, bolj se bodo lahko odzvale na potrebe svojih kmetov. Vse bo bolj preprosto, kajti to je bil pomislek dolgo časa, tako z vaše strani kot z naše. Vse bo preprosteje in bolj učinkovito. In še nekaj, kar je izjemnega pomena, bolj strateški bomo. Ponovno je treba vzpostaviti strategijo, dolgoročno razmišljanje, ko govorimo o pomoči kmetijski skupnosti. Potrebujemo, in tudi vi boste potrebovali svojo strategijo vse do leta 2030. Javna podpora, ki se zagotavlja kmetov, brez kakršnihkoli ciljev ne more biti uspešna. Treba je tej politiki dati smisel, finančno podporo, ki se zagotavlja kmetov. In to so številni cilji. Trije so ekonomskega značaja, konkurenčnost, raven prihodka, potem so z področja okolja, nato pa še cilji, ki so bolj povezani s socialnimi vprašanji in družbenimi vprašanji. Druga prednost
je povečati podporo inovacijam in uporabi novega znanja, ne le nove tehnologije. Gre za nove tehnike v proizvodnji, v agronomiji, to je element, ki je bistven. Vsak strateški plan, ki ga bo sprejela posamezna država članica, vključuje tudi del o tem, kako stimulirati ta prenos znanja in inovacij, katere inštrumente bo uporabila posamezna država, bo opredeljeno tudi v tem dokumentu in vsaka država članica bo morala povedati oziroma zapisati, kako bodo izkoristili in uporabili sredstva za raziskave. Različne raziskave bodo potekale, želimo videti tudi, kakšne rezultate bo to prineslo v prihodnje. Bolj poštena in učinkovitejša podpora po vsej Evropi, to naslovi dva pomisleka. Javna podpora naj bi bila učinkovitejša. Ne glede na to, ali bomo končali pri -5-odstotnem skrčenju proračuna ali 2-odstotnem krčenju proračuna, je komisija sprejela odločitev, da se bolj posveti majhnim in srednje velikim kmetijam, ki so bolj odporne na spremembe. Govorimo tudi o družinskih kmetijah. Vsaka država članica bo sama opredelila družinsko kmetijo. Družinska kmetija v Sloveniji je drugačna kot v Nemčiji ali v kateri koli drugi državi članici. In tako je treba prilagoditi sistem javne podpore. Obstajajo različni mehanizmi, uvedba obveznih redistributivnih plačil, denimo. Podpora bo namenjena tistim pravim kmetom, ki so odvisni od kmetovanja, ki živijo od te dejavnosti. Želimo pomagati specifičnim sektorjem, ki so še zlasti v težavah. Še zelo hitro zadnje prosojnice. Morda še zadnja beseda, če imam še minutko ali dve, o klimatskih spremembah, torej dve minutke še imam. Omenil sem že pomen klimatskih sprememb, okolja, prehranske varnosti in zahtev družbe. Davkoplačevalci in potrošniki pričakujejo, po mojem mnenju, da bi imeli dostop do hrane, ki je proizvedena na bolj trajnosten način, ampak kot prvo, gre tudi za gospodarsko priložnost za kmete. Ne le, da se zagotovi prehranska varnost, ampak da so nagrajeni za zagotavljanje ustreznega okolja in prispevek dekarbonizaciji Evropske unije, zagotavljanjem izdelkov, ki so proizvedeni iz obnovljivih virov energije. In potem predlagamo dva načina izboljšanja učinkovitosti glede okolja. Najprej skozi preomenjen model sistem podpore, ki bo dosti bolj prilagojen potrebam za prst, vodo in tako naprej in ekonomskim praksam kmetov in podobno skozi novo zeleno arhitekturo. Potem pa se osredotočamo na eko schemo, to je nov inštrument, ki ga predlagamo, financira pa se v okviru prvega stebra. In v nasprotju z agriokoljskimi ukrepi je, ki samo kompenzirajo oziroma zavezujejo kmete k spremembi prakse. Ta ekoshema pa omogoča državam članicam, da ponudijo finančne spodbude za kmete, da spremenijo kmetijsko prakso, delovanje ali celo proizvodne sisteme iz tradicionalnega v organsko, biološko kmetijstvo in tako imenovano kmetijstvo, pametno glede okolja in tako naprej, kjer se upoštevajo seveda vsa tveganja za to vrsten proizvodni sistem, ponujamo pa dosti bolj privlačne finančne spodbude. In ta ekoshema menimo, da bo igralec sprememb, da bodo kmetje res spremenili proizvodne sisteme v smeri k bolj trajnostnim in vzdržnim načinom kmetovanja prihodnosti.
Predsedujoči, najbolje, da se tu kar zaustavim, ker razumem, da čas hitro teče. V osnovi naj le poudarim in povzamem te predloge, ki jih je komisija dala na mizo, da bi resnično podprla kmete, da bodo bolj trajnostni, dolgoročno vzdržni in odporni. Obenem pa, da bo kmetijski sektor prav tako še bolj odgovorno deloval v okviru ne le usmeritve na trgu, glede organizacije na trgu, ampak to, kar želimo narediti, je, da države članice prevzamejo več odgovornosti s svojo skupnostjo kmetov, da dobimo dvojne koristi, gospodarske kot tudi okoljske. Hvala lepa za pozornost.